Postavitev vozila Volkswagen T-Cross letnik 2019 101 tisoč prevoženimi kilometri. Zadnji izpušni lonec odlično ohranjen, vzmetni blažilnik zadaj levo v odličnem stanju, kot tudi zadaj desno, vzmetni blažilnik v odličnem tehničnem stanju. Celotno podvozje vozila, zaščitne ponjave na levi in desni strani so odlično ohranjene, kot tudi ta pod motorjem. Spredaj levo, manšeta, blažilnik in vzmeter, ostale komponente v odličnem stanju, tudi spredaj desno, manšeta, blažilnik in vzmeter, ostale komponente v odličnem tehničnem stanju. Prednji odbijač, odlično ohranjen, z minimalnimi površinskimi praskicami. Pneumatika in platišče spredaj desno, v odličnem stanju. Pneumatika je letnik 2018. Še s 5 mm profila. Prak na desni strani dobro ohranjen, z minimalnimi površinskimi praskami. Pneumatika in platišče zadaj desno, v dobrom stanju. Platišče ima površinske praske, pneumatika pa je letnik 2018. Še 4 mm profila. Zadnji odbijač dobro ohranjen, z minimalnimi površinskimi praskami. Pneumatika in platišče zadaj levo, v odličnem stanju. Pneumatika je letnik 2018. Še 4 mm profila. Prak na levi strani odlično ohranjen, nepoškodovan. In še pneumatika ter platišče spredaj levo, v odličnem stanju. Pneumatika je letnik 2018. Še s 5 mm profila.